To je oddaja na Coinov, portala Decrypt in z vami sva David in Stane. V njej razpravljava o Bitcoinu na preprost način, zelo po domače. Če ti je v družbi nerodno vprašati, vprašaj naju in posnela bova odgovor. piši na info@decrypt.com. V današnji epizodi pa objavljamo še drug del pogovora z Aljažem, govorimo o digitalnem evru. Če vam je podcast všeč, ga delite s svojimi prijatelji, da bodo tudi oni lahko spoznali, kaj pomeni digitalni evro in kako se obvarovati pred njim. Pa se pa premaknemo na CBDC ali digitalni denar centralnih bank. Digitalni denar zapora na odprtem. Dobro, to si ti rekel, nisem jaz rekel. Se pravi, ja, to sva večkrat že omenjala, CBDC, digitalni denar centralnih bank, ki v osnovi, mislim, že dolga leta, 30-40 let je denar, ki ga uporabljamo, fiat denar, digitalen, če ne še več. No, zdaj so pa centralne banke po nalogu Mednarodnega denarnega sklada in kaj že banke za mednarodne poravnave, ki v bistvu nad tem še, ne? Mastermind. Enemy number one. Ja. So sprožili projekt že kar nekaj let nazaj, da bi izdali novo verzijo denarja, ki bo nam kot državljanom in uporabnikom veliko bolj prijazna, ne? To nam pravijo. A drži? Smo nekje tukaj, ne? Sej veš tisti najbolj grozen stavek, ki ga lahko slišiš od človeka. I'm from the government, I'm here to help. Yes, thank you very much. Bye. Ja, no in če smo mogoče še pred enim letom to gledali malo daleč, pa da se to dogaja na drugem koncu sveta, bolj tam v Aziji, pa Kitajska, pa tako naprej, smo zdaj kar naenkrat tudi v Evropi za nas dobili signale Evropske centralne banke, da konc tega leta oziroma oktobra že prihajamo do točke, ko se bojo odločili, ali bomo s tem šli pospešeno naprej ali ne. Že to, kar ti povejo, pomeni, da bomo šli. Ne? Zdaj nas sam prvajajo, da ne bomo preveč skakali, oziroma saj nekateri, ko se bo to začelo dogajati. No, pa če pogledamo, zakaj v bistvu sploh to delajo centralne banke oziroma krovni sovražnik Mednarodni denarni sklad in banka za mednarodne poravnave. Oni pravijo, da bojo s tem povečali vključenost. Ne? Se pravi, je kar nek odstotek ljudi, 10, 20, 30, ne vem koliko procentov, ki nima dostopa do bančnega sistema in s tem, ker ta sistem bo pa deloval tudi brez povezave do interneta, ne? Bojo prišli do tega, bojo lahko začeli uporabljati in to bo ful dobro za njih. S tem bo povečana transparentnost. Zakaj? Ker trenutno tudi ne vejo centralne banke, kako ta denar kroži, ker so zraven še komercialne banke, ki imajo določene možnosti, da denar kreirajo, se pravi, ko izdajajo kredite in tako naprej. Ampak spet, njihov cilj, oziroma kaj nam pravijo, je, da bojo s tem usmerjali plasiranje denarja tja, kjer ga najbolj potrebujemo, ali kjer ga najbolj oni potrebujejo za neki izvest. Aljaša, še kaj drugega zasledil pri tem? So še kaj drugega nam povedali, zakaj je to dobro? Mislim, v vsakem primeru, karkoli so povedali, je pač pesek v oči, oziroma če bereš med vrsticami, je vse katastrofalno, ampak največja fora je, da vse to, kar oni pravijo, da rešili s tem, to že obstaja. Pač Bitcoin je transparenten, lahko ga vsak uporablja, ker ne bo veljal za CBDC-je, zaradi tega, ker pač problem vključevanja ljudi v bančne sisteme pa v paymente ni, da
ne obstaja, ampak to, da rabiš prenesti 3 fascikle birokracije, iti na kolonoskopijo, da so fiji ogromni, pa 1000 drugih stvari še. Tako da pač rešitev za vse te probleme že obstaja, ampak problem z rešitvijo je, da je dejansko dobra, kar pomeni, da jo noben ne more kontrolirati. Tako da, ker oni dejansko hočejo, imperij rab več kontrole, zaradi tega, ker mogoč folk začne ugotavljati. Stvari se dogaja, banke crkujejo, mogoče je fino imeti keša doma ali pa plačati koga v gotovini, ne sam s kartico. To so vse stvari, ki grejo sistemu na živce, zaradi tega, ker vsaka taka zadeva pomeni, da je ena informacija manj, ena transakcija, ki se jo ne da kontrolirati. In tako, ko so menil, imaš komercialne banke, centralne banke, pač trenutno ima sistem dost nivojev, pa dost delov sistema, da je precizna kontrola težka, oziroma zakomplicirana. Pač, če hočejo ne vem, ti si objavil na Twitterju ali pa LinkedInu nostro, kjerkoli, da ti gre pač, ne vem, Luka Mesec na kurac, ali pa nekaj podobnega. Sicer v polovici evropskih držav to je ta prvi v zapor vrgel, recimo Nemčija, Združene države, UK so že pač to stalna praksa, ampak za začetek ti mogoče sam hočejo sredstva zamrzniti, ampak pač tam danes to traja, zaradi tega, ker mogoče ima več bančnih računov, treba je moč dobiti sodne naloge, če se kdo še pretvarja, da so te zadeve še potrebne, ampak je nekaj dela, zaradi tega, ker je stvar razpršena okoli. Bog ne daj, da imaš v kakšni drugi državi bančne račune, da bo mogel še kakšen birokrat še po angleški povedati ali pa se s komu kaj zmeni. To bo praktično te že težko zjebajo, zaradi tega, ker je že preveč dela. Ampak, če imaš pa CBDC, pa vem, da je z enim klikom vse zgine, vse se ustavi, zaradi tega, ker pač praktično tvoj denar, že zdaj ni tvoj denar, niti ni denar, je pač sam obljuba neke banke, da mogoče eventualno ti jo pustili, ga zapraviti za stvari, ki se njim zdijo ok, ampak s temu se ta kontrola sam poveča oziroma centralizira do amena. Ves denar je kontroliran strani ene entitete, kar pomeni, da komercialne banke zgubijo na veliko samostojnosti vsega in niso več potrebne do velike mere. Tako da mislim, da če poenostavimo še zadnji konček svoje, niti ne svobode, damo državi do konca in pa res ne rabimo več razmišljati, jemo hčurke, pa smo srečni. Lepo, dobro ste povedal. Bomo nadaljevali to, kar se zdaj končal, malo kasneje, ampak jaz bi sam klele pogledal spletna stran CBDC Tracker, cbdctracker.org. Če te poslušalci pogledali, je stran, ki prikazuje projekte po svetu, v kateri fazi so pri izdaji digitalnih valut, centralnih bank. In sam na hiter, tako 91 držav po svetu je v fazi researcha. 27 že delajo proof of concept, se pravi, se že igrajo. 24 jih je v pilotu. Pilot je Evropa, Kitajska, Rusija, Indija. Kaj je tole? Je to Iran? Ne vem, mogoče. Skratka, poglejte. 4 so že live. Live so pa Nigerija, Zimbabve, Bahami, Jamajka. Sicer na prvi pogled mogoče ne zanimive države, ampak Nigerija ima kar nekaj prebivalcev, je tako aljaš. In so že kar zelo, je to kak let 2, odkar so v produkciji oni, ne?
in silijo svoje državljane in jih mamijo z raznimi bombončki, da bi uporabljali e-nairo. Pa kolikor sem obveščen, imajo dosti težav s tem, da bi državljani to uporabljali. To je sam izredno pohvalno, pa mogoče nekaj, kar bi mogli več evropskih državljanov vzeti za inspiracijo. Sicer pa mislim, da z istega kontinenta so tudi zgodbe o tem, kaj se je država pa je premislila v tem projektu, ker ni bilo nobene uporabe. Ja. Me zelo zanima, kako bo to izgledalo v Evropi. Upamo, da ne pride do tega, ne? Čeprav pot oziroma vibracije malo drugače kažejo. No, pa imamo pa še 9 držav, to, kar si poglih omenil, ki so pa rekli, da bojo preklicale to in ena izmed teh je tudi ZDA. Kenija je tista, ki je cancelala, verjetno ste na Kenijo cilju. Ja. Danska je tudi rekla, da ne bo imela Singapur, Finska, Filipini, naprimer, sam neki izmed teh. Skratka, pa je tja pogledati, no? Imate zemljevid in kaj se dogaja, če vas to zanima. Ok, gremo naprej. Zdaj, mogoče, jaz sem šel pogledati Tajsko. Tajska je zdaj že v 3. fazi, 2 sta šle že mimo. To je, oni sicer še vedno pravijo, mislim, da pilot, ampak so že zelo številne državljane, mislim, da jih je zdaj okrog 25 milijonov, ali koliko so jih že spravili v to. In sicer na začetku so rekli, imate kle približno $300, vsi, ki se registrirate v seveda namensko državno aplikacijo, boste dobili teh $300. Zdaj, kaj so jim rekli? Da bojo s tem pomagali gospodarstvu, da bo obrat hitrejši, da bojo ljudje zapravljali, vključenost, to, kar smo prej rekli, dostopnost. Kar niso povedali, je pač, da je v zadnji identiteta, ne? Da je stvar centralizirana. No in ljudje so se registrirali, v zadnji so pa omejitve, da ne smejo uporabljati naprimer za nakup cigaret, alkohola in še nepar takih stvari. Folk to ni vedel, pa so se pol začeli upirati. No in v drugem koraku, ki so dali pa penzionistom, mislim, da 4 milijone ali koliko penzionistom zdaj dostop, so pa poslušali in niso izvzeli te alkohola, cigaret in teh parih zadev, ampak so obrnili tako, da so pa prepovedali sodelovati trgovcem, ki te storitve nudijo. Tako da ne, uporabnikom niso to prepovedali, samo pač teh trgovcev ni v sistemu. Ali ni to lepo? Kaj pa je s tisto omejitvijo trajanja sredstev, ki jo je Evropska unija omenjala oziroma Evropska centralna banka omenjala v pilotnem projektu? To so vendali pol. Te stvari so vendali. Ja. In tukaj pri njih na Tajskem tega ni bilo noter, bilo je pa to, kar smo rekli, se pravi, kaj lahko kupujejo, oziroma predvsem kaj ne smejo kupovati. Tako da no, imajo pa program za naprej, se pravi, da bojo skušali pokriti celotno prebivalstvo s tem. To je en uspešen primer, naprimer, ne, na Tajskem. Ker se lahko marsikaj naučimo z tega. Ne. Točno to, bolj je socialna država, oziroma socialna v narekovajih, lažje to upeljati. Pač vsak, ki vleče neko državno pomoč, socialne transferje, pa vse možne pičke materne, pa pensionisti, to način izplačila je CBDC-om zdaj. To bo lažje, ne več poštar kuverte nosil, ne več treba na banko iti. Z folku, ki nima telefon, še telefon ti damo. Poglej, zdaj, ta teden hočemo Šparu pomagati, bo pač zapravljal Šparo, ali pa gospodarstvo je malo šibko, dajmo mogoče reči, da je malo lažje zapravljati ta teden, ali pa da jo mogoče tvoja penzija vsakih 30 dni gre v nulo, če jo nisi pokuril. Pač moraš biti ta prav potrošnje. Vse to, pa tako, ne vem, stane v menu, expiration. Zdaj v tazatmu predlogu ni, ampak ne pozabiti, to ni decentraliziran sistem, ki ga noben ne kontrolira.
To je pač aplikacija, tako kot lahko reče, ja, na primeru Tajske, ki sem ga omenil, ne da se, če prodajaš alkohol, ne moreš biti v sistemu. Isto bo z vsem drugim. Pač nekdo se odloča, nekdo ti mora dovoljenje, da uporabljaš to, oziroma da zapravljaš. Tako da pač imeli smo primere haircutov ali Cipr 2011. Predstavljaj si, kako lažje to narediti, če imaš eno centralno banko, ki kontrolira vse. In mislim, da je... A misliš, da bodo tudi dvojne pike? Siguren. Pa to dobro? Ja, hkrati mogoče obstaja upanje. Zaradi tega, ker sicer pač to je zelo utopično, ampak koliko birokratov bo brez službe ostalo, če bo, ne vem, pobirati davke, naprimer RTV prispevk, sem zadnjič po nesreče odprl na slovensko stran, ne vem, od 4 milijonov zbranih 3 milijone gre za dejansko operativo, ker rabiš položnice pobirati pa vse te stvari. Veš, koliko to je od državnih služb? Predvsej folka živi od tega, tako da brezposelnost je nižja. Predstavljaj si, da lahko sam vzameš ta denar folku iz denarnice. Ne rabiš nobenega birokrata, nobenih služb za te zadeve. Predstavljaj si učinkovitost. 80% folka v javni upravi odpustimo preemptively, tako kot Trump, Musk ali pa karkoli od teh dvega, pa je ostalih 80% tistega, kar ostane s časoma. Tako da mogoče CBDC rešijo Slovenijo. Ja. Jaz ga pozitivnega pogleda pa še nisem slišal. Ja, jaz tudi ne. Ampak da 79% ljudi oziroma od celote bojo zaposleni na druga delovna mesta še bolj produktivna. Ja, ne, pač pa gledaj, to se, tako kot se mejne policiste dalo furs, da so lahko več inšpekcij izganali, tako pa je vse te birokrate daš na policijo za misli, zaradi tega, ker pa jo vsi videli, da pa v petk skupaj ene čike pa flašo viskija, pa v nedeljo še ene, treba malo razmisliti o temu, ali pa kva počneš, kdo prišel potrkati, kaj Jehove priče, gospod. Mi smo rekli, da je treba tuš podpirati ta teden, vi ste pa viski od Mercatorja kupili. Ali pa ti kar prinesejo pol, ko so videli, da si v petek pa v nedeljo, pa pol mogoče še ti prinesejo v tork, ne? Da že vzorc poznajo, ne? Škoda to zakon, ko prideš v cerkev, pa kar avtomatsko trgajo dol. Ja, recimo. Nobenega jebanja več s kešom, pa v puščico dajati, pa tisto sam kaj greš po phajil, pa ti vzamejo in greš dam. Toliko enih dobrih stvari v ta zadeva prinesla, tako da jaz mislim, da je... Ne vem, zakaj se ukvarjamo z razvojem Bitcoina, če pač centralna Evropska banka. Ja, predlog fenomenalno. Drugo cerkev. In najdla rešitev. Ja, tako da... Si želite bolj razumeti ta kriptosvet in kako si pomagati z Bitcoinom? Vas zanima, kaj so to kriptoprevare ali pa morda ne razumete vsega, kar slišite o oddaji Na Coinu? Fantje na portalu Decrypt vam vse to razložijo tako, da vam bo vse jasno. Že v 1 ali 2 urah boste na Svet financ gledali drugače in bili z Bitcoinom bolj po domače. Obiščite portal decrypt.com in se prijavite na izobraževanje. Če pa vas zanima trgovanje kriptovalut in kako priti do ogromnih vsot denarja, vam ne znamo pomagati. To počnejo špekulanti, bankiri in drugi prevaranti. Ampak dajmo naprej, se pravi, zdaj pridemo pa do Evrope, ne? Konec oktobra oziroma oktobra ne bi se EU odločila, kako naprej. In zdaj so nas začeli bombardirati svojo propagando. Lagarde, kaj je ona predsednica, ali kaj to, šefica ECB-ja. A ta obsojena? Ta obsojena, ki pere denar, ampak pustimo. To je pač predpogoj, da prideš tja. Poskrbeti moramo za suveren plačilni sistem. Trenutno nam vladajo tuji providerji, se pravi, tuji ponudniki, tukaj je mislila na Mastercard, Visa, Swift sistem, ne? Potreben je digitalen evro, ki bo povečal odpornost in splošno dobro plačilnega sistema. Hkrati bo pa to bankam omogočilo razvijanje plačilnih sistemov po svoje. Zelo lepo, ne?
Zdaj vemo, zakaj to delamo. In pol še von der Leinova, ne? Če malo to skupaj povežemo, začne govoriti, Evropa se mora oborožiti, mora povečati konkurenčnost, prihranke zasebnega sektorja pa bomo aktivirali, da bodo ustrezno plasirani. To je bil message. Zdaj pa, kako bi ti lahko prišel do sredstev uporabnikov oziroma državljanov, pa bi jih za nekaj drugega, ki bi oni želeli plasiral? Daš jim Bitcoin naslov od Uršule, pa folk pošilja denar tja. Ni tako zaradi tega, ker pač to so želje vseh državljanov in sužnjev Evropske unije, tako da pač folk bo valjda manifestiral to na način, da izrazi podporo s svojimi prihranki. Ali mogoče mislimo, da v kakšen drug način se je zgodil, kak bojo prihranki pa denar, ki je trenutno neaktiven, ker so oni kvalificirali prihranke kot neaktivno uporabo, oziroma ne vem, kakšna je bil točna besedna zveza, razen pač, da je nekdo med vrsticam hotel povedati, da pač, če slučajno uspel kaj prišparati, ker inflacija še ni požrla, bomo poslali v Ukrajino zaradi tega, ker pač Rusija valjda hoče do Berlina prideti, pa vse volk pizdune. Ja, ampak to si rekel. Ja, ne, pač to je hipotetično. Ja, razumem. Tako da ja, pač plan se počasi sklada. Sicer ne vem, če so vračunali to, da je oktober še zelo daleč, da mora EU še obstajati takrat, da se kaj od tega izvede, ampak pač CBDC, noro zapravljanje, inflacija, ki je prišla s temu, pa valjda pač zaradi tega, ker zdaj Američani nas ne marajo več, pa tarife imamo, vse bo lažje, če se pač dejansko odloči za vse stvari v Evropi. Ta pretvarjanje, da imamo demokracijo, ki ni demokracija, niti ne funkcionira, je mogoče res že čist brez veze, tako da dajmo pač se odločiti. Uršula, tle imaš naš cash, bod kraljica, furi vse za nas, ne rabimo se več, povej, kaj lahko zapravljamo. V končni fazi, a res se rabiš CBDC-je, se lahko pač dobiš sam kupone. 3 žemlje, malo mortadele v Mercatorju, 2 litra cvička vsake 3 tedne. To je to. Ja, sem cviček, nič ne bo vina. Ja, tako kot praviš. Stvari se skladajo skupaj in zanimivi časi nas čakajo. Ne? V zanimivih časih smo že. Treba je, če stopiš malo nazaj, pa povežeš vse stvari, ki se dogajajo. Je zelo simpel. Najbolj zabavno je, da se vse dogaja tako na odprtem, pa to, kar ga bullshita je že, da pač tako noben ne sledi več, ker je v bistvu ful dober, pač kup non-KYC Bitcoin, zmanjši stike z državo na minimalno, kar je možno, oziroma pač zgin, ko jih jebe. To je najlažji način za prebrodati to zadevo. Ali pa pač zbereš vse prihranke na en kup, pa daš čim prej CBDC, zato da boš lahko pomagal pri varovanju Evrope pred zunanjimi in notranjimi sovražniki. To je druga stvar. In zato še verjetno tudi dobil kakšen procent. Ja, ampak boš pol 50% od tega procenta plačal davka. Absolutno. Plus, pač dobil boš procent, ki bo pol inflacije, se pravi 10% inflacije, 5% obresti, 50% ti damo na to, tako da še prst urit pa že skoraj na 0. To je bonus, praviš, ne? Okay. Zdravstvo je zastonj, valjda, tako da pač. Ja, še malo pa bo. Ni zastonj, pa džabe. Ja. Ok, kako nas bojo želeli prepričati? Kaj si ti kaj opazil? Kaj počnejo? Poleg tega, da snemajo explainerje, explainer videe, kako je to ful dobro, kako se nam ni treba bati, kako bo poskrbljeno za zasebnost
pri teh plačilih. Kaj še kaj tazga, kar mislite, da s čim nas bojo skušali omrežiti, da bomo ta denar dali njim, oziroma da bomo začeli uporabljati to? Ker denar ni nič vreden, je zadeva zelo simpel. Začni uporabljati to, pa dobiš 100 evrov. Če uporabljaš vsak mesec, imaš 10% popusta na Fasungo. Če svojo plačo nakažeš na CBDC denarnico, ti jo dalen procent. Zaradi tega, ker denar nič ne stane, pa nič ni vreden, si pa vse incentive zelo lahko narediti. Ker naenkrat bo to račun, kjer boš dejansko dobil obresti, ne na ono 5 decimalko, kamor prešteješ na NLB računu. Pa take zadeve. Tako da mislim, da playbook za to, kako folk dobito to, je trivialen, ker Mercator pike so ti že pokazale vse, kar rabiš vedeti. Tle da ti mu dal malo popusta, pa tole ti pošljemo, malo z konto neki na enkrat vsake toliko cajte, pa nove krožnike dobiš 2x na 10 let. Ki jih ima pol cela soseska, ne? Tako da mislim, da to je rešen problem, kako folk dobiti v sistem. Ja, ampak hotel sem reči, kako opozoriti folk na kaj, da bojo mogoče pa videli, da to strategijo izvajajo. Ne? No, v mojih otroških časih trdega komunizma so rekli, da kar je na tleh ne pobere. Ne? Se pravi, tudi denarja po tleh ne pobere in teh drobtinic ne pobiramo, ne padamo na propagando in poskušamo razbrati vrednost, kjer resnična vrednost je in ne cepati za vsako Mercator piko in izdajati vse svoje identitete in dejavnosti za CBDC. No. Pravi, po odgovornosti in zdravi pameti moramo pozvati. Ne? Zdaj, kako bo to doseči, pa have no clue. Jaz mislim, da moramo upozoriti na to, kaj nas bojo hoteli, oziroma kako bojo to komunicirali. Zasebnost odpade. Ko bo rekel, da to zasebno absolutno ni, gre za centralno bazo podatkov. Stane ne bo vedel, kaj ima David. To pa je drži, a ne? Se zastane pa ne bo vedel, kaj David. To pa res kupuje. To pa res. Samo nekaj ljudi bo vedel, kaj ti kupuješ, pa kaj jaz kupujem. Do unga trenutka, ko oni podplačani IT birokrati v državi povstiljenih serverjev nepopečanih, pa bi vsi vedeli vse stvari, kar se to prej zgodi z vsako centralno bazo podatkov. Drži se prav. Ena je zasebnost, kaj bo še druga? Ja, ampak mislim, da preprečiti to je težko, zaradi tega, ker narava folka je, kar je. Ovce vedno grejo same na kolino, tako da, ker je treba imeti alternativne sisteme za folk, ki ugotovi, nekaj ni več v redu tle. Ta meso res smrdi že. Nisem 3 dni prestar, res smrdi. No, moga več žrl, rabimo alternativo. In Bitcoin je ta alternativa bila odvedno. Ampak se mislim, da sem že prejšnjič omenil. Dajmo še. Plačujmo s cashom. Dajmo 5 sosedov, kmetov, pa mu daj 10 evrov, pa kup jajca. Dejansko manjše skupnosti, alternativni sistemi, ne, ker bo država nam dala. Folk naj zase skrbi. Naj skrbi za svoje bližne, svoje sosede. Če je tvoj sosed je mesar, kup od njega, ne od unga Mercatorju. Treba je najdeti manjše, necentralizirane stvari in sisteme, ki jo to omogočali. Sej obstanem v Ljubljani, mislim, da je že kar par placev, ker sprejemajo Bitcoin tudi v ne nujno centraliziranemu sistemu. Tako da več tega, več stvari, ki so... In ponujemo svoje storitve in stvari za Bitcoin. Tako, to je najboljši način za
orange pilot ljudi. Naredi nekaj, kar bo vsi radi, pa prodaji sem za Bitcoin. Ena stvar, mogoče še nismo dost poudarili, digitalnemu evru bojo dodali tudi digitalno identiteto. Aljaž, to je super, ne? In zakaj? Jaz obožujem digitalno identiteto. Na Nostru jih imam 10. Čudovita. Pač digitalna identiteta je lahko marsikaj, pač kriptografski ključ, ki ga imam digitalno, je moja digitalna identiteta. Zdaj, če kdo ve, da je ta prelep čudovit obraz povezan s tistim digitalnim ključem, je drug problem, oziroma ni problem, zaradi tega, ker to je smisel. Tako da pač digitalna identiteta je skoraj še slabija od CBDC, oziroma definitivno slabija. Ampak v bistvu vse gre v isto smer. Vse, kar naši mainstream mediji pišejo, koliko je Kitajska slaba, kaj je ful nadzora, ful čudnih stvari se dogaja. Ne, to ni kritika, to je slavospev in nevoščljivost, zaradi tega, ker Evropa bi rada več tega. Pa do ene mere mislim, da smo že naprej, sploh o tem, kar se dogaja po raznih državah s svobodo govora in vsemu je, mislim, da ni več ne govora, ne svobode, sploh besedna zveza ne obstaja, glede na to, da če v Bitcoin krogih vidiš, kaj folk zagovarja, ne, pa se je prav, da so ga dali v Nemčiji v zapor, zaradi tega, kaj je užalo enega na internet. Pač specifične besede je uporabil, ni svoboda govora ogrožena, specifične besede so problem, ne moreš užaliti nekoga na internetu, tako da smo na dobri poti v pekel, kjer ga smo si sami ustvarili, tako da mislim, da je namest probati barko obrniti okoli, pa se boriti z inercijo pa vsemu, pač stopiš stran, umakneš se iz sistema, kakor se da, odpreš pivo, uživaš, kaj gledaš, kako Rim gori ponovno, pa pač tej 3 lopate na stran, da boš pomagal sosedu zgraditi na nov stvari, ki jo šle v kurac. Pa to ekstrapoliramo na širšo družbo. Pač mislim, da je neizogibno, da se vprej ali slej neki spremenili na tak ali pa drugačen način. Problem je samo v tem, koliko časa bomo trpeli kot širša družba pod določenimi ukrepi, ali koliko ljudi bo šlo v zapor zaradi tega, ker mislijo napačne stvari, koliko ljudi bo šlo v zapor zaradi tega, ker so med postom kupili Playboy, koliko ljudem bojo pobrali denar zaradi tega, ker so postali mim od goloba nekje na netu in take stvari. Tako da ja. Ta prihodnost je že tle, sam ni se še zgodila povsod. Drži. Se pravi, če povzamemo nevarnost CBDC-ja, popolna centralizacija, pozabi na zasebnost, popoln nadzor šefov, programabilen, to boste mogoče slišali, oziroma bojo mogoče rekli, da v štartu tega ne bo, ampak tako, kot je Aljaž prej rekel, če ni v štartu, bo pa kasneje. Kaj pa to pomeni? To pomeni, da pa imamo denar, ki ga boste imeli pri njih, nek določen čas trajanja, ali pa ga boste lahko uporabljali, tako kot na Tajskem, samo na določenih prodajnih mestih, ali pa, naprimer, če boste imeli presežna sredstva, bojo za vas, ker imate teh presežnih sredstev veliko, dali obrestno mero negativno, zaradi tega, da vas bojo prisili, da boste ta denar porabili, in obratno. Tako da vse to omogoča. In pa hkrati, tako kot da smo zdaj slišali, še povezava z digitalno identiteto. A je to zadnja stopnja pred propadom fiat sistema? Aljaž? Vprašanje. Mislim, da vedno se ljudje lahko spomnijo še kaj slabega. Kreativnost ljudi ni za podcenjevati. Kar si rekel, sem še dodal, da pač mentalni model za denar je gotovina. Karkoli drugega ni denar. Če lahko nekdo vidi, če obstaja nek
neka zabeležen vnos, da ga je nekdo mu dal, če tega lahko nekdo vzame, zamrzne, prepreči tvojo uporabo, to ni denar. Kar pomeni, da je gotovina, ki jo imaš pod polštrom, ali pa Bitcoin. Vse ostalo ni denar. Ostalo je samo obljuba nekoga, da boš mogoče, če se dosti pravilno obnašaš, če se šel na zadnjo kolonoskopijo, pa vse zadeve, ki temu pripadajo, ti bomo mogoče pustili ga uporabljati pod določenimi pogoji. Pač valjda noš na bankomatu 5 jurjev vzel zaradi tega, ker greš kupiti droge. Ne. Mogoče damo 100 evrov, če slučajno na tržnic ne dela post terminal, ampak to je to. Ampak raj plači s kartico tam za vsak slučaj, ker pač kdo se ujebo z drobižem v končni fazi. Tako da gotovina je edini cash, če že Bitcoina nimaš. Vse ostalo pozabimo, pač ne obstaja. Yep. No, da zaključimo pozitivno. Iz digitalnega pekla, digitalne valute, digitalnega evra in digitalne identitete razmišljajmo bodi si analogno s cashem ali pa skozi digitalna nebesa, skozi Bitcoin in Nostr. Porabljajte Bitcoin, porabljajte digitalne alter ege na Nostru in izstopite iz sistema. Ne? Materijala je zdaj že res ogromen. Dajte ga, pejte na decrypt.com stran, tam boste našli nekaj povezav. Imate zdaj že 34. epizodo podcasta, smo tudi kaj uporabnega povedali. Imate razne AI-je, ki vam bojo pri tem pomagali, knjige, lahko me kontaktirate, pa bom kakšno knjigo vam posodil. Skratka, dajte začeti raziskovati. Obstaja izhod, ampak sami ga morate poiskati, sami ga morate najti in sami morate izstopiti. Aljaž? Mislim, da je bil to lep zaključek, pa mislim, da sem že dosti rental v vseh stvarih, tako da smo dobro povzeli blaginjo, v katero vstopamo in do naslednjič. Hvala za tvoj čas. Hvala vse lepa, te Aljaž. informacije. Srečno Pa ne Čau. za večno. in lep pozdrav iz Nebotičnika. Čau. Kako zaključimo, David? Zbirajte se to še in ostanite na konju. Tako. Adijo. Čau.